čem boš drugačen od svojih tri zgodbe? Tisto, kar imam za seboj, je izkušnja predsednika vlade. Slaba ali dobra. Vem, kako surova je kriza, v kateri smo in je konec. Zdi se mi, da lahko s temi izkušnjami, ob tem političnem karakterju, o katerem sem govoril, in ob mojem trdnem prepričanju, da je mogoč političen dogovor. Morda se je zdelo, da je to nepredstavljivo, teda tudi moja zmaga se je zdela nepredstavljiva. Mislim, da lahko naredim v tem kriznem času to, zaradi česar sem se odpravil v kandidaturo. Kaj vam sporočate 2/3 volivcev, ki niste prišli na volitve, oziroma 14.000 neveljavnih glasovnic? Vse to moramo razumeti kot erozijo zaupanja v institucije, s katerim ne moremo biti zadovoljni. In moja naloga, naloga vseh tistih, ki upravljamo najpomembnejše dolžnosti države, je, da to zaupanje vrnemo. Vidimo, da to ni samo slovenski primer, pa to nič ne opravičuje dejstva, da se nam to dogaja. Rad bi, da bi tako, kot so zdaj vendarle, v večji meri, kot je bilo pričakovati, mladi ljudje šli na volitve, da bi vsi videli v izbiri, v različnih izbirah, za različne institucije, priložnost, da pridejo ljudje, ki jim zaupajo in ki so kompetentni na položaj, da lahko dobro opravljajo svoje delo. Seveda bodo razočarani, tudi glede mojega dela bržkone. Pa hočem reči, da za zaupanje ljudi, ki bo morda tako trdno, kot je bilo ob ustanovitvi naše države, glede vere v prihodnost, se bo potreba pa še zelo, zelo potruditi. In to bom storil. Se boste 21. Se boste 21. Se Hrvatsko-Ljubljanska banka, ratifikacija. Jaz mislim, da je to eno izmed tistih vprašanj, na katere smo odgovarjali v kampanji. Rad bi, da ostane pri tem, kar vemo glede teh izjav, ki smo jih dajali doslej. Do 22. decembra je predsednik republike, dr. Danilo Tek, še enkrat bi mu tukaj rad izrekel hvaležnost za vse, vendar moram seveda s temi izrazi počakati do prisege, ko bom to lahko storil na primeren način, kot si predsednik, ki je 5 let po svojih najboljših močeh delov tudi zaslužil. Hvala lepa.